Definicija osebne asistence je zelo preprosta. Sicer bi morala naj vsakemu invalidu omogoči enakopravno življenje. Zato je osebna asistenca zelo pomembna tudi za gluhe, ker so prikrajšani na vseh področjih svojega življenja, predvsem zaradi komunikacijske ovire. V našem društvu že nekaj let izvajamo osebno asistenco in pozorno spremljamo, kaj to pomeni za naše uporabnike. Namreč starejši gluhi ljudje se ne soočajo samo z gluhoto, ampak tudi z mnogimi drugimi zdravstvenimi težavami, pa tudi s težavami, ki jih prinaša starost. Zato jim obiskovanje naših asistentov zelo veliko pomeni pri njihovem enakopravnem življenju. Med našimi asistenti tudi Alenka Dobnikar, že kar nekaj let izvaja to asistenco. Zelo pozorno spremljamo njeno delo, pozorno spremljamo tudi vse povratne informacije, ki jih dobimo od naših uporabnikov in moram reči, da smo zelo zadovoljni z njeno prizadevnostjo, kako to spremlja, kako tudi poroča. Mislim, da je asistenca za gluhe res življenjskega pomena za vse.